Če prosim. Lep pozdrav. Izvolite. Pico bi daročil. Ja, za kam? Trstenakova 8. Kira Trstenakova? Trstenakova 8, to je sedež Slovenske demokratske stranke. Pa napište, da je za Janeza. Katero? To, da te kap. Pa če lahko na škatli zbrišete pica, da piše sam, da te kap. Ne morem. Imam barno gore, dinče s flukjem prebrišem ti sam tigre. Dejte sam pica, zbrišite sam, piše te kap. Sam da te kap, ok. Sam da te kap. Kačno dava, navadno, mišano? Navadno, velik gob gor. Velik gob, navadno, velik gobic ne bo. A imate mogoče lahko naredite v obliki srčka? Bomo se potrudili. V obliki srčka, da te kap, pa velik gob. To je bilo to. Darilo od zvestega oboževalca. Pa še nekaj bi vprašal, a mogoče trojanske krofe bate? Ne, tega pa nima. Nimate, se hotel je rjavcu poslati, v redu. Ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutri Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.